No, sem se odeležila tega tečaja oziroma predavanja o kriptovalutah. Bi priporočila vsem, ki so začela, ne, mogoče sicer zame, mislim, super je, mogoče jaz bi še mogoče malo več o tehničnih analizah, ampak za tiste, ki ste začetniki ali pa da se podajate na svet kriptovalut, super priporočam. Boste veliko dobili konkretnih odgovorov, dobite pomoč, kako kupovati, prodajati, nastavljati čisto osnovne stvari. Za tiste, ki bi pa mogoče tudi kaj več, je pa, kar vidim, je tudi velika priložnost, da se malo spoznate z drugimi ljudmi, pa se malo pokonektate, ne, pa potem dobite odgovore še za kaj več, če bi radi kaj kakšne več stvari